asistentka Anka me je zdaj pripeljala z mojim avtom v moj atelje, kjer mi bo pomagala še naprej, če bom kaj rabila pri svojem ustvarjanju. No, zdaj pa v moj atelje. Okay. Evo, tole je moj aparat, kamer jaz zapisujem svoje besede, to, kar pač najraj počnem. Ustvarjam pa tekste za komade, prozo, poezijo, kolumne. To. Iz tistih mojih poklicev prejšnjih, ko sem bila tudi učitelj glasbe, pa glasbenica, sem igrala inštrumente in tako je ostala sam ta tabla, lahko pač zraven mirujem glede na svoje zmožnosti. Ne. Asistenca mi je pa pomembna zdaj v tem obdobju zato, ker mi omogoča, da sem še vsem svobodna. Vsaj v tistem delu dneva, ko imam asistenco, ker mi omogoča, da grem od doma, da se sprehajam, kakor še lahko, da grem v atelje, kjer pišem in ustvarjam in da mi pomaga v ateljeju tudi, kar se tiče tega, da kaj popijem, pojem, grem na stranišče. Vsak dan grem v naravo najprej, kjer hodam. In zato nujno potrebujem spremstvo. In s tem, da imam osebno asistenco, se meni odpre res. In tak, kako bi rekla, no. Svoboden stil, no, življenja. Ni treba, da grem, ne vem, na kolo pa teč, pa ne vem kaj še vse, ker tega ne morem. Hočem pa iti vseeno naravo, ne. In hoditi tam, ko so skale in se dreves dotikati in zemlje in sonca in vse, in če je asistent z mano, to lahko, sama pa ne morem, ker tudi avta več ne vozim in tudi asistent mi voz avto. Tako da mi odpira res, veliko se mi odpre s tem, no. Predvsem občutek svobode, ne, pa da. Predvsem pa ta občutek, ko jaz ustanem, ne, jaz zdaj v glavnem skozi sedim, ne. Na vozičku, v avtu, pač kjerkoli. Ampak, ko pa ostanem, ne, ko stojim, sicer se držim asistentke, pa bergle, ampak občutek, da sem spet ta, ne, tako simpatična faza razvoja človeka, ki se ji reče homo erectus, ker sem spet homo erectus, takrat se počutim pa najboljši. No, in to mi da potem tudi navdih, da lahko kaj delam, ne. Ko pišem kolumne, da sem še vedno duhovita lahko, ali pa ko pišem tekste za komade, to mi tudi navdihuje zelo. Predvsem, ker sem lahko pol zelo kratka v tekstih. Ne rabiš, ne vem, koliko filozofirati, pa se nekaj iti. Ampak na kratk, na hitr povedati nekaj zelo jedrnatega, pa lepega, pa smešenega, pa globolska, pa ne vem. In vse to, zdaj, ko imam asistenco, je
je res krenil na boljš, no. Zelo veliko delam. Zelo tudi sem do sebe postala malo bolj milostna, ne, ker prej, ker nisem imela asistence, sem se počutila samo breme. Ne sam sebi, ne, ampak tudi vsem okrog mene. Zdaj, ko imam pa asistenco, je pa to nekako postalo čist drugače. Asistenca je, osebna asistenca je poklic, ki je absolutno zelo cenjen poklic z zelo pomembnim poslanstvom. In zaradi tega sem absolutno prepričana, da mora biti uzakonjen kot poklic, ki je prvič solidno plačan, ki ima vse normalne stvari, kot drugi poklici, to se pravi, ne vem, pokojnina, zavarovanje, plača, bla, bla, vse to, pa ki nosi še eno višje poslanstvo za družbo v celoti, ki se, saj tako nam zdaj prikazujejo, in to hočejo, da bi čutili, ki se približuje evropskemu temu duhu. Čeprav tega evropskega duha zaenkrat še ni čutati, ampak počasi se mu približujemo, upam. Tako tudi mojega otroka učim. In ta asistenca je eden od zelo pomembnih poklicov v tem življenju, ne.